berem enkrat v Nismeten, da v Holandiji, v tistih njenih kanalih, se včasih utopi kakšen avto. Mene Peter Florjančič fascinira s temi svojimi izumi. Meni se zdi skoraj da neverjetno, kaj vse je izumil. Jaz sem pa začel misliti, koga če bi dal na streho gor en balon, da se napihne. Potem bo avto v lovču, ne? Se je to en kubik metri, pa ga vzegne, pa lahko spletejo ven. Moj občutek je, da on inovira oziroma ustvarja predvsem iz čistega veselja, da bi izboljšal svet, da bi izboljšal določen nivo življenja. Madonna, sem rekel, jaz pa, če se en zaleti, naredim tam, kje je volan, sprede temu, zadaj med tudi. In to sem v Monte Carlo patentiral, mi smo naredili en tak balon. Veliko krat je bil s svojimi izumi pred časom. Njegov airbag je že v 60-ih letih, ga je za, mislim, je neko nizozemsko firmo ustvaril, ne? Smo priključili balon in to vam rečem, ventil se je stajal, balon je počel in samo srečo smo imeli, da ni šla ta flaša skozi celo stavbo okoli. Zakrat enostavno še niso vedeli, kako uresničiti ta airbag v avtomobilih. Tako sem popustil, patent je propadil in šele čez 35 let so delali ta prvi poskusa, ker tehnika in te vsi materiali so bili sposobni, da se je ta airbag naredil. Peter je na vsak način zanimiv človek, svetovljan, ki v življenju uživa, doživlja vse ljudi zelo globoko in pri tem pusti sled. Izjemno pronicljiv in topel človek. Samosvoj, izredno prijeten, voljan dajati vse svoje izkušnje drugim, po drugi strani izredno hudomušen in poln življenja. Predvsem pa ve, kdo je in kaj hoče od življenja. Da se vam predstavim na kratko, rojen sem na Bledu, imam 96 let, 75 let delovne dobe, nimam penziona, moram delati. Poročen sem bil 70 let, imel sem v življenju 5 državljanstv, 41 avtomobilov, da sem bil mobilen in vedno na pravem mestu v pravi sekundi. Moja mama je študirala na Dunaju in delala prakso v hotelu Zahar. In ko je bila v hotelu Zahar in ker je bila noseča, je dobila krče in doktor od hotela Zahar je rekel, da ne rodi počaka in rodi v hotelu. Seveda moja mama ni hotela, je rekla, jaz hočem iti domu na Bled. In tako je mama šla na vlak in prišla na Bled in po 3 dneh me je rodila. V moji družini sem imel brata in 2 sestre. In ko sem bil mlad, sem do 10. leta bil dnevno ali v gozdu, ali na drevesih, ali v vodi, ali sem vzril ribe. In zmeram, ko sem prišel domu, mi je mama rekla, sleč se, da me je uprala. In potem sem si rekel, Marija, jaz bom nekaj naredil. In sem šel, sem odrezal eno nogovico in sem jo dal tle čez roko, ja.
In sem se nosil takole brisal potli v to rokovico, ki sem prišel domov, sem mam pogledal, mama pogled, samo to se opereš. In to je bil moj prvi izum. In mi je rekla, ti boš izumitelj. Jaz imam 75 let delovne dobe, nimam penziona, zato moram delati. In če človek dela, ima glavo, ki se mu še bolj razvija. In moram pa delati drugače, ne vem, koga bi jaz naredil. Jaz sem naredil, na primer, za Palomo serviet in manjka še za špageti. To je taler. In to so žlice noter. Ni treba nič več žliče držati takole. Ja? Pole sem delal za parfumsko industrijo, tele vaporizaterje, ki jih je financiral kraljeva familija egipčanska. In en takle razvoj košta milijone. Ženska si takšnega človeka, kot je Peter Florjančič, lahko samo želi. Tak kavalir, šarmanten, bistrega uma, predvsem pa z velikim spoštovanjem do žensk, kolikor sem ga jaz poznala. In že če pogledamo njegove inovacije, njegova dela, zakaj je izumil stekleničko za parfum in razpršilec, ker je opazil, da ženske v svojih torbicah nosijo izjemno velike, težke steklenice tega parfuma. In ta njegov izum nam je vsem olajšal življenje in polepšal, ne, kar je tudi namen takih inovacij. Ja, to je bila prva hetna na svetu. 65 leta sem jo naredil specialno mašino in avtomatsko izdelavo. In to je vzela ta največ fabrika na svetu. To so bile produkcije na tisoče, 100 tisoče kilometrov. Gre za preproste izdelke. To niso neki, ne vem, strašansko zapleteni stroji, postrojenja pa tako naprej. Gre za majhne komercialne artikle in gospod Florjančič je vedno ravnal po pravilu. Vsak izdelek mora biti sestavljen iz čim manjšega števila sestavnih delov. Ker to za sabo pomeni a priori nižjo ceno, pa tudi manjši riziko napak. Potem sem naredil za fotoindustrijo teleromček. Ta okvirček 0,8 gramov je bil razvoj drag 2 milijona mark. In pride se tak romček naredi, gotov je 2 do 3 leta. On je definitivno eden največjih svetovnih inovatorjev v svetovnem merilu. Kajti toliko stvari, ki jih je on skreiral in uresničil, ne, ni to samo imeti idejo, ampak idejo uresničiti, da je prava, da je potem uspešna na trgu. To je tisto, kar je treba ceniti. Ne. Recimo Dija Okvirček, ki ga je naredil, je fenomenalen izum, ki je takrat omogočil 2000 novih delovnih mest. Prva skakalnica je bila narejena na Bledu. In na Bledu smo delali vsi. Ni bila narejena tako, kako bi mogla, ampak mi smo skakali. In tako sem se jaz tudi odločil, da bom tekmoval. In tako sem potem že šel na prvo skakalnico v Planici. Ja? In tam sem bil dvakrat ta drugi na saveznem prvenstvu. V Planici je bil klub Ilirija in začela se je delati ta velika skakalnica. Ko so skakali, jaz sem samo enkrat šel čez. In ko sem bil na letu, če bi mogel ven zaviti, bi ven zavidel. In ko sem skočil, sem tako padel, da so se smučke zasadile v sneh. In jaz sem prišel v nogovicah dol. Zato sem že takrat imel izum, moj, ta žnoda, ali kako se reče že to, je bil gumi. In tako sem se slekel in se srečil.
Potem recimo palice za smuči, ki so ukrivljene za smukače. To je njegova ideja, da je pospešil te smukače, da so imeli boljše rezultate. Ideja je en lift. Imate priliko, pošlatate telefon, pogledate, če je ta ideja že narejena. In če to lahko naredite, da vašo idejo uhka zaščite, potlej začnete misliti. In koga morate, da prvo misliti. Če imate vi mogočnostno reš zaščititi, ki dobi dodavano vrednost, naredite tem. In potlej se pa morate pomisliti, kako boste naredili model. Dobiti ljudi spet, da vi naredite model. Imate model. Fantastičen. Ja, kaj pa zdaj bomo naredili? Zdajmo pa mi to sta prvo sprobili in potem pa ta glavno, kar v življenju je, prodajna ideja. Kako bote vi to predal? S Petrom sva se spoznala pred približno 15 leti. Mi smo se ukvarjali takrat z patentom posebnega obovala, ortopedskega obovala. Peter je bil takrat precej uveljavljen, torej inovator in jaz sem želel slišati njegovo mnenje. No in ko sva se na Bledu srečala, je Peter zadevo pogledal, povedal, da se mu zdi imenitna, da je pomembno, da deluje, da bo pa trg oceno, ali je to uporabno ali ne, ali si bo kdo to želel ali ne, da pa naj si dam ne več kot leto dni, da to prodam. To je bil njegov nasvet, njegova kritika je torej zmeraj izjemno obzirna in neusmiljena. To je prototip take posle za starejše ljudi in tudi za mlajše. Zakaj? Morate narediti tudi eno telovadbo, tukaj na primer imate za noge steper, imate za noge, da jih zmasirate. Ja, potem, če se uležem, jaz sem star, moram se takole uležiti, se moram prijeti nekam, a ne? In se prši uležem. In križim, lahko popravam se, drugače se ne more en star človek tako narediti. Potem malo telovadim, takole praktično posle ratala, potem so jo delali v seriji in sem dobil v Celju prvo nagrado za to posteljo. Vedno izhaja iz potrebe, ne iz tistega, kaj bi vam usilil za to, da bi, ne vem, nekdo zaslužil. Zakaj je to tako narodno, zakaj ne bi bilo bolj preprosto? Na stare leta, saj tako, kot sem jaz, kvem, da bom mogel narediti za zmeram adje, je bolj, da mislim takle reči naprej, razvijam, ker ti moraš delati z glavo, da imaš glavo dobro. Če je glava dobro, vse funkcionira. Pred nekako 15 leti sem s Petrom se spoznal med snemanjem videospota za en njegov izdelek. Ne? Nekaj sem o njemu že prej slišal, da je ta slavni izumitelj. Sem rekel, jaz pa pišem od malega vsak dan o vsem, kaj če bi mi dva nekaj napisala skupaj. Ne? In tako je nastala pol, po treh letih intervjujev je nastala knjiga Skok v smetano, ki je bila pri nas dosti uspešna v založbi Mladinska knjiga. Ne? In tako sem postal njegov osebni prijatelj, njegov biograf. In kar pri njemu cenim dejansko je to, da je Peter dejansko ostanek nekega časa, ki ga več ni. On dojema življenje kot aperitiv. Ne? Vedno rahlo duhovit, fantastija, tako kot sem tudi jaz. Ne? Razen, da on svoje izume nekako pripelje do realizacije, jaz jih pa pač ne. Torej, in se učim pri njemu te umetnosti, kako se od ideje pripelje stvar do izplena na bančnem računu. Ne? Ker je bil moj stric Kenda,
ki je imel grad, jezero, Sočo, Savo, za dovoljene za loviti ribe, sem bil jaz idealen človek, ker sem rad lovil ribe. Pogruntal sem tudi sistem, da sem v Biču naredil zvezo Biče gor, porezal dol vse ven. Tako da je bil kukar majhno jezer, sem vzel klukco za obešanje perila, dol vrl in triangel in žabo privezano, da je žaba delala z nogo in tako, da je ščuka videla, da se nekaj tam dela. Vrl sem imel na koncu vzmet, ja, in ko je prišla ščuka, je zagrabila in drugi dan zjutraj sem imel ščuko, ki je ležala že na hrbtu živo. Mi smo pili iz Blejskega jezera vodo, tako je bila čista. Milijone školjk so čistili ta jezer. In ta čistota jezera je imela vse mogočnosti. Tudi Bičev je bilo skoraj en četrt jezera. Tako da so tam v tem Bičevu bile najlepše ščuke postrvi, so bile še takrat jezerske postrvi. Takrat, 29. leta, je bila velika kriza in prišel je dan, ko je moja mama oddala vilo Avalo princu Pavlu. Ta zgodba se je začela tako. Ko se je najavil princ Pavel in ker je on hotel, da se njegov sin Aleksander igra z enem Blejskim otrokom, da se nauči in da vidi druge, a ne, so prišli gledati hišo. Ker je bila pred hišo, je bil en velik hrast. In tam gor sem pa jaz imel še hišo kot Tarzan, ja. In vrl in vse. In koga se je naredil. Oni so se zgovarjali, meni se je dopadil ta malo princ Aleksander, sem mislil, taj pa fletn za igrat. Se spustim dol po vrvi in zaupijem kot Tarzan. In ta mali je rekel, tata, odaj li nigde. In tako sem jaz prišel v vezo z Karadžorčeviča. To je bilo aprila 2009. Sem v Beogradu spoznal tega kneza Aleksandra. In jaz sem pa v bistvu malo pri tistem nekje Petra spoznal. In sem rekel, bom naredil eno presenečenje in ko sem z knezom sedel, sem poklical Petra, sem rekel, Peter, tule imam pa enega tvojega prijatelja iz mladosti, je rekel, koga pa nane, sem rekel, kneza Aleksandra. In tu se je zgodil en tak moment, da je v bistvu, kot da je zmutiral v dečka glas. Tak je bilo, kot da bi jih predstavil tistih, ne vem, 70, 75 let nazaj. Ne? In to je bila ena res taka stvar. Menila sta se enih 15 minut in to mi je res veliko pomeni, da sem bil pač neki vmesni element med Petrom pa med njegovim prijateljem. Ne? Ta harmonika je stara 100 let. Mislim, da je star fotar jo kupil enkrat za enega in potem je on meni to podaril. Ko sem bil pa majhen, sem pa imel čist majhno ljubo s harmoniko. Za otroke sem bil 6 let star in sem samo ukratov. Ja? In jaz sem, ki je kraljica prišla na Bled, so zašrankal, ja? In avto se je ustavil. Jaz sem bil pa zaigral na harmoniko, bod moja, da bom lešenko dal. In kraljica je ven prišla in me je kušnila na čevo. In od tistega časa sem pa jaz rekel, jaz pa moram zdaj nekaj, ko bom velik narediti za kraljico. In ko sem res zrasel, sem bil 18 let star, sem naredil za kraljico en šal, krasen šal iz angora vole, od mojih zajcev, in naredil sem in sem je nesel
na dvor tablet in ona se je zahvaliva in vse. In potem sem postal, ker sem imel tkalnico, sem pa postal kraljevi dvorski dobavljač. Ja, v šolo sem hodil v Ljubljano na Polane. Bil sem pa tako slab, da je mogel moj oče podpisati, da so mi dal za ston malo maturo. Ko sem bil šel iz Ljubljane, so me poslali v tekstilno šolo. In tam se je pri meni odprla glava, ker sem imel vesele. Sem videl, kako se to dela. Sem videl vse. In tam sem naredil tekstilno šolo in sem bil odličnak. Ja. In sem imel vesele, sem delal prakso v Jugočeški. Ja. In potem sem pa jaz videl, koliko se zasluši na meter blaga. In jaz sem pogruntil ene statve, ki so bile skoraj tako hitre, kakor avtomatične. Odprl sem tkalnico, ročno tkalnico, na Bledu. Sem naredil krasno kolekcijo. V vsem hotelih so stala kolekcija. In spodaj Peter Florjančič, tkalnica, kraljevski dvorski dobavljač. In sem bil nebogat, sem bil premožen, tako da sem hodil lahko na počitnice v Kitzbühel, v ta najbolj hotel, Golden Greif. Ja. In tako sem bil na Bledu poznan, sem zapravljal, sem začel zapravljati in sem videl, da denar ni nič vreden, če ga ne zapraviš. In tako sem se naučil, začel življenje, da sem bil zapravljivček. Moje življenje je bilo kakor nevihta. Zelo sem bil žalosten, ko sem čutil in povsod je pisal, da bo prišla vojna. Čakam na poziv, sem rekel, jaz ne bom, bom ušel, dezerter, jaz nisem vojak, nisem za vojsko. Tisk vojsk, ki bi služil, bi jo sigurno zgubil. Seveda potem je prišla nemška vojska in šli so direktno za Beograd, mimo Bleda. So šli. Naši so razstrelili vse mostove, pa to in na Bled smo bili brez policije, brez vse, vse otroc, s puškami, vse letal, gledali, čakali in čez en teden se je en pripeljal z Volkswagenom not na občino, prevzel občino. In potlej pa pridejo po nas s kamionov na kamion, v Šentvid in v Šentvidu smo ostali na podu za koncentracijo slager. In sem tudi žrtev vojnega nasilja sem. No in potem kar nakrat pridejo nazaj, nas poberejo, ampak so rekli, vi bote zdaj vsi prišli nazaj, vaš izum, jaz sem pa imel, takrat že nisem vedel, da je to izum, sem pa delal iz tistih perov, od koruze, sem jaz tkol in sem delal iz olilske plošče. In ko so to oni rabili, so delali moje statve za v Nemčijo pa to. In jaz sem to delal in vse do 43. leta. Medva s Petrom sva se v bistvu spoznala zaradi harmonike in jaz sem tudi bil na eni izmed naših nacionalnih televizij, kjer sem se predstavil z eno priredbo Vivaldijeve skladbe Nevihta in Peter se je v bistvu v to takrat zaljubil, tako da me takoj naslednji dan kontaktiral. Če mu pridem to zaigrat,
Seveda, jaz sem njega že odprej poznal, tudi zaradi vseh njegovih izumov, tako da sem pač takoj prišel do njega, zagral tisto nevihto in potem sva midva začela se pogovarjati o harmoniki. Večkrat se recimo dobiva, greva na kakšno kosilo, debatirava o glasbi, tudi on je veliko glasbe napisal. Pač, če si enkrat izumitelj, si kreativen, si lahko kreativen pri tem, kar počneš z orodji, z statvami ali pa tudi v glasbi. On je v glasbi tudi bil kreativen. Takrat so Nemci stali pri Stalingradu. Največ bitka. In da bi jaz tam šel vojsko, to je nemogoče. In Crnobori je bil pa planinski oficir, kapiten. Poznal vse trike, vse, kako se more po gozdu hoditi ali pa po planinah. In to in tuk, tam smo imeli te načrte. In ta pobeg bi tudi Hitchcock ne mogel tako napeto zgodbo napisati. In s Crnoborjem sva se pa zmenila, da pobegneva v Švico. Imela sva samo 48 ur prednosti. Tako, da če bi nas ujeli, je bil vsega konca. Tudi navadno je bilo tudi za mojo familijo. Na Bledu so vedli samo moja mama in župnik. Noben drugi ni vedel, kam sem šel. Dobili so samo vest, da nam je zasel sneženi pas v Kitzbihlu in da sva mrtva. Prvo sva prišla do Kitzbihla, tam sva počakala, šla v hotel, sva dobila kočke. Hariš Marija je prišla, smo šli v kavarno. Tam je tudi prišel en naš pomagač, tako rečke, to je bil pa Nemc, imel je Blumov sep. Uj, rekel, daj mi roko. Jaz te bom pelil, ti bom povedal, odkot te bom pelil, da ve, kje niso tak preglede. Kufri so se ostali v hotelu. Ja, in tako sva šla samo v smučarske obleke, čist nič drugega, v tiste gore. In tam sva praktično umrla. In pripeljali so v hotel. Dva dni pozdnej je prišel Zonderdins, vse pogledali, kufre pogledali, vse. Povsod so spraševali, če nas je kjer videl. Ja, Marija Hariš je bila naša menedžer. Ona je poslala pismo, da smo v plazu umrli, ja, in naši doma so naredili mašo zadušnico. Še, ja. In noben tudi na Bled ni vedel nič. Crnobori me posluje s kriku, ti, a je tole konc, a je res perfekten, insceniran pobeg. In smo šli v Kur. V Kur smo pa šli v zapor. Sva šla v zapor, sva dobila sobo, vse so pokazali, zelo prijazen, pa to. In zdaj sva se začela vprašati, kjer ga ubila, je bila nesreča ali koga. Ja, je rekel, počakajva, dva dni počakajva. So nas fajn stregli in potem so nas pustili v vrt, ja. Tam je bil pan drvo, je rekel Peter, zdaj noben ga nekaj ti splezaj čez, pa pojdi na pošto, pa telefoniraj na amerikansko veleposlaništvo. Ja, da sva dva prišla iz Jugoslavije. Dva begunca.
Potem smo pa čakava drug dan in pride velik kadiljak s CD gor. En fajn gospod, Madonna. Smo se usedli noter, kako ne vem koga, in smo se pelali v Bern. On na poslanstvo jaz v lager, ker on je bil oficir in je dobil koje dovolene, a ne? In se pa dobil in jaz sem pa šel v lager in tam sem jaz vstal, tam sem dobil, smo ležišče imeli na podno vse, potem se smo se zgovarjali in tako pol je pa prišel direktor. Prav, jaz sem, tebi pa nekaj znate. Sem rekel, ja, jaz prav nekaj naredil, imam nekaj v glavk, sigurno tle kjer nucal. A veste, da sem jaz naredil dol statve in tako perfektno sem naredil ti šlari. In to, kdaj že, njegov prvi izum je bil leta, mislim, da 1938, ko je izumil statve, še tukaj v Sloveniji na Bledu, potem je načrt teh statov, se tako mi je povedal, v glavi prenesel čez mejo, ko je pobegnil v Švico in tam uresničil to svojo idejo in potem je šla njegova pot samo še navzgor. Skratka, njegovi izumi so kapo dol in Slovenci se premalo zavedamo, kakšnega človeka imamo med sabo, kako nam je lahko za vzor. Tudi njegov način življenja je fenomenalen. Ne? On je recimo trikrat postal milijonar in trikrat bankrotiral. Kar samo pove, kako velik človek je. Ne? Prvič, znal je uživati življenje, ga z veliko žlico zajemati. Drugič pa vedno, ko je padel, se je znal pobrati in iti naprej. In to so sporočila tudi za mlade. In potem sem pokazal tam, kako se tke. In slučajno sem šel na jugoslovanski konzulat. In tam vidim enega človeka, takole, kakor tle, in mi je dal roko in rekel, jaz sem Emil Boral, jaz sem Žid, vso familijo so me pobili, sem tudi begunc in če imate vi en patent, je rekel, jaz vam bom predal vaš patent, ker jaz sem bil direktor zavarovalnice Phoenix v Zagrebu. In jaz sem prodaval obečanja in luft. A kad ja imam nešto v rukama, onda napravim zlato. In rekel, zdaj bomo pa kupce dobili. In nikoli ne pozabim tega dneva, ko je prinesel dokument za podpisati in je dal 3 pakete po 100 000 vezane švicarske franko. In rekel, jaz se zadovoljam. Sem rekel, Emil, jaz bi za 1000 švicarskih frankov predal. In rekel, zdaj pa ti mene pošluš, pust, daj mi polovico, jaz kot Žid imam pravico, da grem lahko čez italijansko mejo, vojska je konc, jaz bom šel dol, bom kupil akcije. In taj prišel nazaj z akcijo, Monte Catini akcije. In rekel, zdaj bomo pa počakali, če 4 mesece so šle 20-krat gor. On je takoj kupil eno hišo na Dolderju. Da on se Dolder, ga ne more nobeden plačati, kvadratni meter. In jaz sem šel potlej v hotel Borolak, to je eden zelo dobrih, ta najbolj hotelov, no. V Cirihu sem kupil avto za 6000 švicarskih frankov, krasen športni avto in sem bil že sposoben za vse. Jaz pri njem občudujem ta neizmeren pogum, da je se vsakič znova pobral in da, kot mi je povedal, nikoli ni varčeval za starost, nikoli ni bil zdravstveno zavarovan, ampak tudi nikoli se ni bal prihodnosti. Vedno je samo zaupal vase in v svoje sposobnosti. In to je tisto, kar vsakega človeka žene naprej. Jaz sem na način živel, zato sem dobro živel, ker za denar mi nič ni bilo, ampak moraš ga pa imeti. Ne? Švicari pravijo, denar je hudič, če ga pa ni pa še 2. Ne? Ampak jaz sem zmeram
Zmeram ga dosti mu, na ušu mi pa en žit, ja. In rekel, Peter, ti moraš dati na tvojo stran zmeram toliko denarja imeti, da boš 5 let tukaj živu. Če imaš denar zraven, boš zmeram skozi življenje prišel, ja. Ko sem bil 16 let star, sem rad gledal lepe žene. In se hodil že v kazino plesat, ker plesat sem pa znal, vse sem bil tak plesat, da vam ne moram povedati. Takrat je bila Charleston doba in jojo doba. In se hodil v kazino plesat. In zdaj sem pa mislil, kako bi jaz to žensko pridobil. In koga sem naredil? Sem dal banano uvaržat in sem šel plesat. Tango, pa sem se tišel, ne? In tako sem bil videl, kakšen uspeh. Pole sem bil pa deprimiran tako, me je ta drug dan rekla, pri plesu je bil večji. Njegova zgodba je meni zanimiva zaradi tudi glede njegovega odnosa do spolnosti, ne? Ta njegov živahni princip, ne? Tega nežno-strastnega zapeljevanja ženske, je v bistvu popolnoma moralen v svojem amoralnem svetu. Sem rekel, jaz ne bom izumitelj, jaz moram biti tudi iznajditelj. Iznajditelj je tudi tako važen, ker ti moraš iznajti, kako boš poznal žensko, kako boš kakšnega ogolfov, kako boš vizo dobil, kako boš post dobil, pasaport dobil, vse, zato pravim, vse izum, ja. In jaz sem rekel, študiral žensko, kako take so zdele noter. Ta najljubša sem zbral. Imel sem mapo, akt mapo, svinčnik, da največ lep sem gledal. Sem začel risati, gledal še malo to, kole sem prst naredil. Sem videl, da je že naroden, da nekaj bo, sem rekel. In 80% jih je prišlo vprašati, a ste me risal, ja? A ste slikar? Ja, jaz sem umetnik, sem rekel. Rišem portrete pa tako reči, vse, a bi lahko videla. Sem rekel, poglejte, tle imate vizitkarto, jaz moram še retuširati, jaz bi vam lepo pokazal. To je tudi en patent, pa kaj ne morete patentirati. Tudi sicer je zelo galanten, pozoren in jaz sem neizmerno uživala v njegovi družbi. Tako takrat, ko sva se prvič spoznala, kot kasneje, ko sva snemala vdajo, ta njegov iskriv duh in ta šarmantnost, ki jo moški pogosto nima, mu manjka ta širina morda, da razume žensko kot tako in jo ceni in spoštuje, ne. To, ko ti da vedeti s tem svojim načinom, ko se pogovarja s tabo, je fenomenalno. In potem sem bil jaz glih v Italiji, pa sem od Ferrero kupil en srce, rdečk so bili bonbon noter, ja. In sem imel takole na zraven, sem gledal, Madonna, sem rekel, jaz bom pa zadaj obesil srce, ja, pa lampo noter, pa pritisnil tle, da bo delal cek, cek, cek. In kaj sem naredil? Sem naredil to. In če sem videl na lepo žensko, da žensko vzade Davos, pa sem jo prihitil, pa sem to pritisnil, pa se je koj smejala. Ja, in potem je prišel parking plac, pa sem tukaj puščico naredil in sem imel 50% sem imel uspeha. Ja, s Petrom sva doživela kar nekaj zanimivih anekdot. Vse se dotika inovacij, mogoče na trenutke tudi lepih deklet. In če vse skupaj združimo, so bili lepi trenutki, ko sem ga na nekem razstavnem prostoru obiskal s prijateljico in jo je povabil v Benetke. In sicer za 9 mesecev, da prideta z dojenčkom nazaj.
Ampak spoznanja se pa te najbolj dobi s psem. Jaz sem psa imel, lepe ženske imajo tudi pse. In ko sem šel špacirat, sta se duhat začela. Ne? In tle se potem začne z lep zgovarjanje, lep način poznanstva in tako. Ja? In moram reči, to je ta najbolj sistem, ki sem ga jaz v življenju videl. Ko so se sprehajala, recimo ena anekdota je pokazal na Klopco v jezero pod Smreko in je rekel, tam sem se pa prvič poljubljal. Zelo me je presenetil, ker prej smo na čem drugem govorila, ampak nadaljevanje je bilo šokantno, ker je potem, ne bom se spuščala podrobnosti, ampak povedal, da je spoznal, da se na koncu, da se ne poljublja z žensko. To je povedal na tak humoren način, da sem se takrat nasmejala do solz in jaz ga občudujem enostavno. Peter je zakon. V Cirihu sem spoznal mojo ženo in tako sva hodila plesat in zmeram več. Podle sebe dopadla, sem rekel, jaz bi pa tebe oženil. Je rekla, ja. Sem mi kupil ta prvi zaročen prstan. Ne. Ona telefonira, očetu, prav. Jaz sem se zaročila. Ja, kje? V Cirihu. Jaz s kom? Z enem Jugoslovanom. On je vzdihnul noter, o, en Balkaneze. Na zadnjem je pa tako rad imel k nobenega druga. Res, se je rekel, po tebi smo se oženili, rekel, še enkrat ti rečem, oprost, nisem vedel, kakšen si. Poročil sem se pa v Bad Ragazzo. Veliko ljudi me praša, jaz sem bil 70 let oženen z isto. Ja. Veliko ljudi me praša, kako je to mogoče. Sem rekel, prvič se more imeti ženo, ki te zastop. Ja. Mi dva z ženo sva bila perfektna, ona me je zastopila, jaz no. Tako mora biti en zakon na ta način naredn, kakor moj. Ampak ta najbolj važen je pa v življenju za zakonce, da spe vsak v svoj sob. To je 100%. V Cirihu sem pa dobil doktor Bucher dovolenje za delo. In zdaj sem rekel, zdaj pa jaz moram nekaj narediti, denar imam. In tam je skomandiral, da sem dobil dovolenje za delo v Davosu. To je pa tak kraj, jaz vam te moram povedati. 25 kilometrov je doh. Ma stacion Lared, Davos plac, Davos dorf, Glaris. Ko sem pa slišal v Glaris, sem pa rekel, jaz bom pa naredil tkalnico. Ime sem pa dal Glaris Tvit. Zakaj sem to dal ime? Ker takrat so bili ta najbolj štofi iz Anglije, ki so imeli Harris Tvit. In Glaris Tvit, to je bilo fantastično. Naredil sem eno fabrikco, tako lepo, tako fletno. Zraven je bil Peter Ettinger, ta je pa mu lovišča za jelene. In en dan sta prišla Bernard und Wilhelmine, kralj in kraljica iz Holandije. Ja. In pri meni sta pogledala, kako se tke, so me pa povabili na malco in smo se skoraj do noči smo se zgovarjali, pa jedli, pa pil, pa šnops, pa to no. To je bilo zelo fajn. Ja, v Davosu je bil v centru tudi bogatih ljudi. In se spomnim enkrat, moja žena je hodila v savno. Ta savna je bila zraven Belvedera, separatna savna, krasno vse narejeno. In po zim so pa leteli ven v sneg. Ja, in Jean Kelly je tam stanoval in je to videl, da so šli v sneg in je šel in je zaklenil savno, pa ključ ven potegnil, so pa lagal okoli letale. To so
prinesli te rjuhe, da so šli noter, pa še jih iskali, so se ključ. Pa, a, to je bil hec. On je bil zelo, zelo, zelo fest človek. Včasih je tudi so ga prosili, da ne malo zapleše, to je neverjetno, koga je on delal. Ja, tak je bil Davos. In težko sem se šel iz Davosa. Dobil sem iz Montreja od države eno delavnico in tudi kapital, ker sem imel nov izum za tkanje, šalov. In Montre, to je pa pravljica. V bližini skoraj moj sosed, Charlie Chaplin v Veju. Charlie Chaplin je bil klih takrat 82 let star, ko sem jaz dol prišel in je dobil Geraldine, hčerko z 82 let. Moja žena, ki je to videla, je rekla samo še tle. In moja žena je bila noseča takrat. Tudi je prijalo, vse je imela dol interesanten, dogajanja neverjetna, saj je svetovno poznan za Montre, za vse. Petra Florjančiča sem srečal pred 4 leti, ko sem se odpravil za veleposlanika v Švico. Hotel sem še več zvedeti o njem. Prebral sem knjigo Skok v smetano, njegove intervjuje. Potegnilo me je tudi to, da je sporočen za Švicarko, da je živel v Švici, da je v Davosu ustvaril svoje prvo podjetje, tkalnico. Po drugi strani pa tudi to, ker je Švica najbolj inovativna država na svetu, ker ima od izuma do patenta, do proizvoda in do prodaje proizvoda najkrajši čas. Tukaj sem ga nekako videl, da deluje tako kot Švicar je. Ko sva z ženo videla, da sva dobila precej denarja, sem rekel, gremo zdaj v Monte Carlo za mesec na počitnice. In ko sem prišel na počitnice, sem se šel kopati Monte Carlo Beach. Ja, in tam v Monte Carlo Beach se je enkrat se jih je kopal en dan pohen ljudi, ne, med, tam je bilo 100 ljudi ležal, ta polige šolek pa to, in moja ta mala hčerka, takole mehna let pa po skangelco, pohen voda, pa enega polije. In pomislite, polije Ilhami Huseje Paša. In drug dan zjutraj pripeljejo k meni Mickey Mouse pa igrače pa vsega hodila. Sem rekel, jaz to nisem naročil. Jaz to ni za mene polepa. Da, vizit karto. Son excellenc Ilham Husein Paša hoče govoriti z vam v Hotel de Paris. In jaz sem šel v Hotel de Paris, tam je bil. Sva nazdravila, sem rekel, excellenc, ne vem, za koga sem prišel, a mi bo povedali, rekel, težko povem, ampak moram povedati, da jaz nimam otrok. Sem rekel, kaj pa je potle? Je rekel, jaz bi rad vašo hčer posvojil. Ta prvi je rekel, kupu, pole posvojil. Sem rekel, excellenc, vi ste mi tako simpatičen, jaz glih mislim, da bi naredil tle v Monte Carlo, ki je tako lepo en društvo. Je rekel, na zdravje narediva. In takrat je bilo pa mone. Tolik. Zato ktis, kar sem jaz hotel narediti, ki sem videl ženske, ki so vzele ven, tošen, pa no takole, veliko, pa pumpo, pa pumpova, sem rekel, tle bom pa jaz naredil. In to sem začel delati. In takrat sem bil jaz v Monte Carlo zelo poznan. To je na 2 kvadratna kilometra
so bile že takrat milijarde. In a veste kaj? Dobil sem poznanstva. Poznam Kostoja. Ole poznam princa, koj. Je naredil fešto. In potlej smo se dobivali, zmeram v Luki je bil tam en lokal za izumitelje. Smo prinesli, koga imamo, so rekli, tole je interesanten, tole je interesanten. To ne, to ne. Dar je bil tle, financoval. Ampak meni ga ni bilo treba. Ilha mi paša je naredil mi tak konstrukcijo zbiro in kupuj mašine, ker, a veste kaj, ki on igro, vam povem, v salon prive, so samo bogataš lahko prišli noter. Jaz sem dobil to karto, jo ni vsak dobil. In v salon prive, na Bakara, je bila tabla, ki so igrali milijarderje. Igrali so pa z žetoni. En žeton, 50 tisoč švicarskih frankov. Sem zdu takole včasih, ktero on paša, on mi je dal za igrata, ne. Toliko, da smo se zgovarjali, faj z njim pa to. In jaz sem se mal znov, da so se smejali in to. Pole sem pa enkrat pašo rekel, sem rekel, ekscelenc, za tole ploščo. Ja, jaz naredim eno fabriko. Je takole naredil. Nared fabriko. Rekel, ploščo. Sva bila kukr dva brata. On je mene poslušal, vse dal in sem imel vse na razpolago, kar moram povedati. In tri leta je trajal, da smo naredili ta vaporizater, ki ima 18 delov. Ko je bilo gotov, je pa paša dal delati skoraj 1000 zlatih in je rekel, to bomo pa dal vsem ženskam, na ta velikmu gala, gala de Petit Blanc, za darilo in potlej so napovedali in izumitelj tega novega razpršilca je pa Peter Florjančič. In skoraj ves veliki svet me je poznal. Potlej pa še Otto von Habsburg, ki je bil še takrat cesar, se še ni odpovedal. Moja žena se je mogla naučiti poklon tist. In Otto von Habsburg je šel na oder z mojo ženo, samo, in je zaplesal na valcer z mojo ženo trikrat. Se mu naredil aplavz neverjeten. To ne bi delal, če ne bi hodil v te drage klube, absolutno ne bi on spoznal teh vseh ljudi, ko jih je spoznal. Se ne moreš, zdaj ne bi prišel k tebi domov trkat. Ne? On se je tega zavedal. Ne? On mogoče to ne eksponira toliko, koliko je dejansko to pomembno, ampak človek je zelo, zelo dobro premislil vse zadeve in imel je veliko sreče tudi življenje, pa velika jajca, da je naredil neke stvari, te, ko jih je naredil. Ne? In zdaj, če to pomislite, da sem bil v tej kraljevi družbi egiptovski, z njimi na vseh zabavah in prireditvah in na vem, koga vse skoraj 10 let, ja, so me vsi poznali, pa vsi povabili, pa vsi to. In tam se je začela moja karjera. Heinz, ta kečkepel, kako se prav dela ta Amerikanc. Ta bogat. In se zgovarjal z njim. In rekel, dajte za mojo flašo narediti en štofelc. Sem naredil čep. Ne enega. 20 sem naredil na razpolago, kar sem ga hotel. Plačati mi, ker ni bilo treba, zato sem imel izkaznico od Florihama, sem samo podpisal koga. Moja žena, ki smo šli na gala, je vsake teden dobila novo obleko pri Diorju. Vse za ston. Jaz tudi zmeram drug smoking. Enkrat so naredili rekelc s činčile. Me je bilo sram. Sem zgledal kot na afna, ampak činčila.
vse sorte, krokodilove čevlje nisem hotel, vse pomer sem imel, vse, kar nam moram povedati. Fantastika, fantastika, fantastika. Petra sem spoznala leta 71 v Monte Carlo, ker sem bila tisto leto Miss Jugoslavije in nas je Rainer povabil vse tiste bližnje misice na nek sprejem in tam sem spoznala Vereno in Petra. Bil je gospod. Vedno je bil gospod, tako kot Verena, mislim, da sta bila celo več kot gospod in gospa. Imela sta kraljevsko obnašanje. Ko sem se družil z kraljem Farukom, ja, in slučajno je bil, če v bližini moj rojstni dan, smo se zagovarjali, vsak je prašal, koga hočem. Jaz sem pa za hec rekel, sem rekel Aston Martin. In kaj je bilo na moj rojstni dan? Pred hišo Aston Martin, v celofan papir za vid z mašnico in častitko. Jaz sem ponoril. Tako spoznaš, da najbolj žensko. Če imate tako avto, vidite eno lepo žensko, odprete vrata, ona koj stop noter in brez govora, direkt v posto. Tukaj sem pa poznal ta najlepše ženske, ta najlepše na svetu. Naprimer, Samia Gamal. Samia Gamal je bila Marilyn Monroe, South Arabian, ta najljuša. Jaz sem bil dobro poznal in kaj je bilo? Ona je imela na isti dan, 5.3. rojstni dan. Praznovala sva rojstni dan, ampak da na to misli. Na desni 50 ljudi, na levi 50 ljudi. Bila je pa prava lepota. In tako plesal nisem znal za to, ona je bila muslimanka, ja, in tudi ne bi smo. In tako smo lumpali in takrat res je bilo neverjetno. Umetnost je dobro živeti, ne, in to je Peter Florjančič znal. Bil je oziroma je še vedno inovator in je tudi uživač. To se vidi tudi, ko pogledaš njegovo življenjsko zgodbo, ko je priživljal leta med samo smetano hollywoodsko, med najbogatejšimi zemljani in enostavno užival življenje. Ne? In to je za ceni danes, morda ne razmišljamo tako, pa bi morali. Ne? Poglejmo Petra Florjančiča, kako se da živeti. Ja, Monte Carlo je bil takrat filmski centrum. Ogromno filmov se je delalo v Monte Carlo. In tudi Sika je naredil Monte Carlo story. Jaz sem ga poznal, sva včasih trčila, pa nekaj popila. In je rekel, gospod Florjančič, pridite ne igrati, bote kakšne besede rekel, pa tako, da vas vidim, kako ste fotogeničen, kako hodite, kakšen se, če ste v filmu. In rekel, jaz vas mu vzel v Rim. 60.000 affaire, monsieur. Suivi. Suivi. Marlene Dietrich. Da sem znal par besed govoril, ampak enkrat sem pa nekaj naredil foš, ki sem zanošil, sem pa stopil na šlepo in ona se skoraj zadušila. Potem me ni peč pogledala. Če bi mene osebno vprašali, ali je to možno, kaj je vse doživel, kaj je pravzaprav doživel, čez kaj vse se je prebijal, jaz bi verjela, da je to dejansko res, da je to možno. On je dejansko za Marlene Dietrich sedel tam za ruleto in so posteli en kader. In to je dejstvo. Ker je drugi Slovenec še posnel? Ga ni. Verjamem, da se mu je zgodilo zelo dosti, česar se mi niti predstavljati ne moremo. Pole sem Unazisa posnel. Unazis je takrat kupil kazino. Je bil tako močen,
Takrat je bil ženjen s Kristino. To je bilo toliko telih ljudi po povesti pa to. Ja, tako ljudje so bili se hodili okoli. Sploh se nisem zavedel, med kakšnim ljudmi so se. In Winston Churchill se je preselili v Monte Carlo. Prišel je v kazini v salon Premier. Tam so smo samo bili sloviti in bogati ljudje. In tam v salon Premier sem bil glih na toaleti. Kdo pride s cigaro v ustah? Churchill. Zraven mene vzame cigaro, plis. Sem vzel cigaro, palco, plis. Se je polulal, me pogledal, spet nazaj to, palco pa to. In je rekel, thank you, monsieur, korvar. Reče, veš kaj, Nani, je rekel, veš kaj, tako pogledam nazaj, je rekel, veš, da ne verjamem, da je to bilo moje, ne, ali, oziroma, tako je rekel, veš, Nani, veš, da skoraj ne verjamem, da je to vse bilo moje življenje, ne. Da ti dejansko reče ena persona, taka velika kot Peter, eno tako zadevo, te v bistvu ti kar da misliti, ne. Da ti misliti, pa po drugi strani ti da enega elana včasih, ko misliš, jo, zdaj prija neki problemček, on pa skozi, v bistvu, poln energije, poln izumov še dan danes. Sicer so ti izumi, pač niso več take, ko so bili oni prej, ampak klub temu 97 let, ne, to je kapo dol, ne. In prišel je dan slovo iz Monte Carla. In mi smo se odločili z ženo, da gremo v bližini Slovenije, moje mame. Zato smo izbrali v Filah, ko smo šli v Filah. Prvi mesec je bil zame najbolj strašnejši, ampak sem se vzel zato, da bom nekaj še dobrega naredil, konstruiral. In ker je bilo Nemčija začela konjunktura, je bila ogromna mogočnost za izumitelja. Ne bo te verjel, sem iz Monte Carla, iz ta največjega luksuga, tudi kopal z lopato za stavbo. In to je bil, ta stavba je bila zelo hitro narejena. V 3 mesecih je stala stavba, stroje vnotra in jaz sem začel tam delati. Moje male mašine Kolibri. Ta stroj, ki se je imenoval Kolibri, je bil stroj za brizgane plastike. Ta najmanjši stroj v tistem času v Evropi. Tako da sem jih naredil do konca mojega življenja v Filahu, sem jih naredil 2000 komadov. Največ jih so jih vzeli Slovenci. Te Slovenci so jih mogli prešvercati in to švercanje je bil tudi en izum. Če bi to jaz povedal, kakšne reči so probali, da so prinesli te mašine v Sloveniji, ne bi mi noben človek verjel. In v Sloveniji se lahko danes rečem, da sem bil jaz praktično ustanovitelj brizganja plastike v Sloveniji. Nastalo je ta največ 100 podjetij, malih podjetij. In v Filahu sem pa delal gotove artikle v moje fabriki. Naredil sem za firmo Edgar, za največ firmo v Edgar, eno škatlico, ja, ki je avtomatsko, če ste jo odprli, je prišla na tableta dextroenergen, še danes se spomnim ven. In zato sem dobil državno nagrado za ta produkt. Tako sem začel premišljevati, ja, koga
v naredu tle, zdaj v vilah v Nemčiji, bi rad šel in to v Garmiš. In ko sem dobil iz Garmiša slučajno od tega fabrikanta, ki mu je bil Mund, imel veliko fabriko, sem šel kaj, ko ga hočem, je povedal, jaz hočem en diaromček razviti. Sem rekel, ja, jaz moram imeti stanovanje, jaz on ga moram prodati v Vilahu. In je rekel, bom jaz vse v redu. Sem rekel, bom prišel, sva dala roka. Je tudi rekel, roka več uredna, kot kontrakt. Rekel, koliko šta? Sem rekel, dajte, kar hočete. Madonna pride, ščekam, pogledam, 10,000 mark. Jaz sem se skoraj vekat začel, sem rekel, za en teden dela 10,000 mark. Ja, Marijo, jaz sem si koj avto naročil. Takrat se dobil, Mercedes se dobil za 12,000 mark. No, tako sem predal v Vilahu oba podjetja, stanovanje vse, za katerega sem plačal takrat 18,000 mark, prodal sem ga pa za 95,000 mark. Tako, da sem prepustil vse v Vilahu, nažalost vse dobre prijatelje, to je bilo lepo. Vse nisem mogel pozabiti, iz Monte Carla prijatelje, Švice prijatelje, povsod prijatelje, to je bilo ta najbolj težko za mene. Ker vse v življenju, kar imaš, je prijatelj. Res, to moram, to sem zmeral trpusem, no, da moram druga reči. Jaz, če sem nekaj naredil, smo delali noč in dan. In potem sem pa rekel, če bi jaz restaurantam le en kmet, kma krave noter, na Olimpija štrase gre 1000 ljudi, gre mem. A ga bom pregovoril, da bom meni predal, da mi jaz naredil restaurant, da bodo moji ljudi tudi tukaj delati in da bom dal tudi nekaj, da bo žena tudi imela delati. Lepa, hčerka, ja? In me je res predal in sem naredil Oberkrajner Stube. Sem bi hotel v eno verigo narediti, ker Slavko Avsenik je bil moj napol bratrac in sem po njem dal ime Oberkrajner Stube. Ta najbolj goste sem imel. Od Strausa do ministra, vse športnike, vse, kar je živka, ja. In tako sem imel pohen restaurant. To so take zgodbe, ki sem jih poznal in tam sem se spet naprej naučil. Kva je izumitelj, kva mora en izumitelj vedeti pa znati, ker ne izum, ni nič urednično, ni trga. Ko sem pa diaromček naredil, ta človek, Mund in njegova žena, 2 milijona mark je riskiral 70. leta, da smo naredili samo en model, veroval v mene. Je rekel, Peter, če delaš izum, če ne veruješ in če ne riskiraš, ne boš nikoli bogat. In smo naredili. Smo naredili in moja prva licenca je bila 41 mark. Sem rekel, kaj pa se jaz naredil, jaz ne vem. Jaz ne bom mogel v 3 mesecih 41 mark. Ja, tako je začetek, nisem vedel. Grem gospodu Mundu, sem rekel, gospod Mund, jaz namaram mojih 5%, jaz mojo licenco 5% predam. A jo kupite? Je rekel, ja. Pa da se pa rekel, koliko hočeš? Sem rekel, 250,000 mark, takrat je bilo veliko, takrat sem eno hišo lahko kupil. Je vstal pa ven šel. Sem rekel, zdaj sem ga pa užalil. Pride nazaj, ček, 250,000. Jaz sem rekel, gospod Mund,
kogače 500 rekel, a plačal? Ja. Zako pa nisi rekel, se je fertik. A milijon rekel, ja, malo bi glihova. Ja, in sem predal za 250,000. Mi smo liferali Kodaka, 3M, Fuji, Aqua, Adox, Ferrania. Vsi so od nas imali. Kamer sem pa šel, sem videl moje dnije romčke. Ja, in potem sem poznal sem posel, pa sem koji druge oči delal, pa sem za zdravje delal, pa ne vem, koga sem se delal. Zobotrebce, vse. Toliko sem delal, pa toliko ni šlo, ampak zmeraj sem bil toliko na 400, pa ten, to sem prijavil, ja. Ampak od teh 400 je bilo 41, super. Sem dobil ali 500 tisoč, 300 tisoč, 100 tisoč, še v Ljubljan sem predal. Leko, me je to Dragonja, me je podpisal, pa 100 tisoč mark sem dobil. V Ljubljan, 70. leta. Ja, to je bilo neverjetno. Ampak moram tudi povedati, imel sem pa srečo. Srečo na vrvici. Ja, nekaj moram povedati, da res od otrok nič nisem imel. Ker moj poklic je bil nažalost tak, da nisem mogel. To je tak poklic, ki sem mogel delati, sem mogel iti. Pa je prišel telefon, sem bil v Garmišu, moram biti v Pariz. Kaj? Sem šel, ponoč sem šel, takoj. In sekunda zamujena ne vrne se nobena. Ja, es ist etwas ganz Besonderes, weil es sind zwei Menschen in ihm, der Vater und der Erfinder. Und man muss ihn auch auf seiner erfinderischen Seite akzeptieren, die ganz anders ist, als ein Vater zu haben. Natürlich war er immer umgeben von sehr wichtigen Leuten, berühmten Leuten, schönen Frauen. Das wird er sicher gern hören, denn er war wirklich ein sehr, sehr attraktiver Mann. Ampak to, žena je pa imela veliko otrok. To pa moram reči. Cel dan je šla na plažo, so se kupali. Monte Carlo je bil tako mehen 2 kvadratna kilometra, da sem v okem odprl, pa sem požvižgal, da ne pridejo domov. Ja. In to sem pa imel, to sem pa zmeram imel. Pa sem bil v Davosu, kakšen lep kraj, da neverjetno lep kraj. So se smučali in vse. Ali pa v Montri tudi so se kupali, so šli v gore, so tam šli. Otroci so ogromni imeli od tega, kar sem imel, in žena tudi. Zato pa žena tudi potrpljena imela od tega in žena jih je vzgojila tako perfekten, res. In Monte Carlo war er viel zu Hause. In als wir dann nach Österreich übersiedelten, in Villach, das hat uns eigentlich Kindern sehr gefallen, denn von einem Luxus kamen wir so richtig in die Natur. Eigentlich das Leben, wo man mit den Füßen auf dem Boden steht. Nein, da war mein Vater auch, er war viel zu Hause, reiste wohl was, weil er natürlich Kontakt haben musste mit den Leuten, aber wir waren viel zusammen, wir waren viel in den Wäldern, wir waren, von dort hatten wir viele Reisen nach das damalige Jugoslawien gemacht, bis in Montenegro und das sind wirklich sehr schöne Erinnerungen gewesen. Dann ist Zeit, die er hat, ist zdaj se sovražim sam sebe, da sem to naredil. To je ta najbolj žalosten, otroci so neverjetni in to je zelo važno za otroke, da tak so mladi, jih lahko pravilno vzgojiš.
Moja hčerka Cvetka je bila fotograf. Šla je v Kel na fotokina in tam je bila en teden in na rojstni dan je prišla domov v Garmiš. In ko je prišla v Garmiš, dobim v 3 ponoči, dobim policijo in mi reče, to žalostno vest, da se je moja hčerka ubila. V edin drvo se je zaletela, ki je stal v sredi Garmiša. In moj ime se je, moj življenje se je spremenil drug način. Da morem naprej. Zaradi te nesreče sem mogel iti iz Garmiša. Nisem mogel videti poti in tam, ki je ona hodila, ki je hodila v šolo, ki je hodila tam. In vse to nisem mogel videti. In sem si izbral en najlepši del še Bavarske in to 14 km iz Garmiša Valgov. In tam sem si naredil hišo, sem mislil, da mi pozabil, ampak to se ne pozabi cel življenje. Spremenil sem življenje, del, način življenja in vse. In tam sem si ostal do takrat, ki sem obljubil moje mami, da bom prišel umreti na Bled. Sem bil star že 80 let, sem šel na pokopališče, sem rekel, naredim analizo malo. Sem gledal en 80 let, en 50 let, en to. Sem rekel, zdaj se moram preseliti in sem se preselil na Bled. 2000 je bil leto in sedaj čakam že 15 let, kdaj bom umrl. Peter, zdravi. Ja. Fajn. Ja. Ja. Vidiš? Ja. 96. Zdobo ti še tudi, na vsem 96. Ja, a misliš? Pa še čisto tudi, sigurno. Ja, pravijo, da bom to star, kar je štenkna. No, toko. Pa imaš še 3 leta, ampak imaš še malo več. Ja. Ja. Adio, Janes, adio. Adio. Petra v bistvu poznajo vsi, ampak njegova žena, pokojna in moja pokojna mama, sta bile prijateljice. In Petra skoraj nikoli ni bilo doma, ampak ko sem začel delati v Vili Bled, leta 84, mi dal prve krasne obleke, da ne bom tam prav v bok izpadl šantunga, tist prav zdegal. In sem še en rekel, še zdaj čuvam z tistega časa prav spominam. In ko sem prišel na Bled, so me ljudje krasno sprejeli. Prijatelji imel, sem toliko prijateljev, šele takrat sem videl, da sem imel dobre prijatelje na Bledu. Moj stric Kenda, ki je imel v Sofiji Palas Hotel, je predal Palas Hotel in je kupil grad. Ja, in sabo je pripeljal Alija, to je bil en Turk.
In tisti Turk je pa znal pripovedovati, koga se bo z mano naredil. Ne? On je naredil tako turško kavo, potem je obrnil, potem pa gledal noter in mi prav. Peter, ti boš imel toliko let, kolikor je teh stopnic na otok. Ta otok ima 99 stopnic. In jaz sem 97 let star in ker mi je prerokoval, da bom toliko star ratov, kolikor je stopnic na otoku. In ko sem zaprosil župnika, da bi še dve prezidov, ker mi imam še toliko dela, da zvršim moj življenjsko dobo, je rekel ne, pojd v cerku, pozvoni in ta zvon te bo uslišal. Ja, če danes premišljujem, kako je na drugem svetu, ne morem čist povedati. Ampak v življenju sem pa bil, ne da sem pobožen, v nekaj verujem. Jaz zdaj, ko sem takole stark, vem, da pride dan. Jaz vsak dan pokleknem na posto pa se zahvalam za en dan. Jaz imam vsak dan rojsten dan. A ne, jaz vem, da bom enkrat šel. Samo, ker sem bil jaz 14 dni v posle, drugače pa nikol ne bon. Čist sem kol, zmeram zdrav. Se samo to bojim, da bi jaz bil v enemu domu, z enem šlauham tle noter, pa to. Jaz gruntam, koga bom, ne bom šel. Res ne bom šel. Hvala, lepa, čez 3 leta bom sto. On je odrasel otrok, pomotoma odrasel otrok. Ne. Viagre nanucam, ker imam enkrat na dan dost. Mislim, da bo Peter presenečen, ko bo umrl. Mislim, da ne bo hotel tega sprejeti. Ne. Enostavno ne. To ne obstaja, to je gotova kakšna pomota. In zato rečem, da moraš vse življenju vse zapraviti, kar sem tudi naredil, sem zapravil 7 hiš, zapravil denar in ne vem, koga vse. In danes sem miren, da ne bom, da ne bom bogat na pokopališču. Na zdravje vseh.